Zdaj bi pa prosil, ker Tanja Miršek, referat z naslovom Kuhinjska oprema Kmečkega doma v Goriških Brdih v prvi polovici 19. stoletja predstavi. Prosim, beseda je vaša. Sama sem pa analizirala v okviru popisane
neko manjšo vrednost. Kljub vsemu, če upoštevamo te slabosti vira, lahko rečemo, da so vseeno zapuščinski inventarji tak vir, ki osvetljuje raven uporabljenih sestavin v opremi kuhinje in raven uporabe posodja in namiznega pribora v takratnem kmečkem domu. No, če prejdemo še na obravnavano območje, izbrala sem vseeno tako manjše geografsko zaokroženo območje, jugovzhodni vrt. Če gremo prav na mikronivo, gre za vasi na tem jugovzhodnem delu, kjer se Slišnato gričevje spušča v Furlansko nižino. Časovno pa se, kot sem že prej pokazala na vzorcu, omejujem na obdobje po kriznem obdobju v francoskih in provinc oziroma na obdobje po zadnji veliki lakoti, ki se je končala leta 1817. Ker pa je kuhinjska struktura odvisna, poleg tega, da je odvisna od naravnih danosti pokrajine, oblike kmetijstva in zato seveda krajevno pogojena, so bile hiše in njihova notranja ureditev in pripadajoč premični inventar v preteklosti tudi vedno izraz socialnega statusa kmeta in narave kmečkega dela. Zato tukaj še par podatkov na hitro, kakšna je na podlagi vzorca zapuščinskih razprav zemljiško-posestna oziroma različna struktura. Glede na to, da gre za to za kmečko področje, se pravi, imamo skoraj 10% posestniških družin, s tem mislim seveda družine, ki so imeli lastno obdelovalna zemljišča in seveda dovolj dohodkov, da niso potrebovali kakšnih sekundarnih virov. Kar 57% družin je imelo del zemljišča, ali pa bodisi del zemljišča in hišo v zakupu, del manjši del, večji seveda, tukaj zdaj se ne da detaljno razlagati, pa lastnega del v zakupu in 33,1% družin pa je bilo čistih zakupnikov, se pravi, imeli so vse celotno od hiše do zemljišča v zakupu. No, glede na, če prejdemo seveda zdaj že na analizo, glede na vrste predmetov v popisih, lahko z gotovostjo trdimo, seveda, da so vse hiše kuhali na ognjiščih. Tukaj še eno izmed ohranjenih v prve polovice 19. stoletja. To nam med drugim seveda potrjuje tudi popisane železne verige, ki so visele zemljiščne nape. Na njih so gospodinji obešali kotle, v katerih so kuhale, ter seveda namenjena in popisana je tudi druga oprema. Med na tako osnovno opremo ognjišča so sodili tudi železen vzglavnik, lesene železne burkle, teh je bistveno manj, z njimi so prijemali vroče lonce, hkrati pa so ena tako osnovnih pripomočkov na ognjiščih železni trinožnik, kamor so dajali tudi posamezne lonce. Od opreme ognjišča so popisane tudi še železne klešče za prijemanje žerjavic in zelo malo loparjev, loparji, ki so se uporabljali za vstajanje klepcev v krušno peč, tudi krušnih peči je na tem območju takrat zelo malo. Na ognjišču je stala tudi zelo pogosto železna mrežica, ta je popisana v 16 inventarjih, na katero so bodisi postavljali manjše lonce, bodisi pa so jo uporabljali za pečenje na žerjavico. Kar bi pa rada opozorila je to, da vzglavnik, ki je stal nekako od 40 krajcev do 3 godinarje, v teh kmečkih domačijah, seveda v tem obdobju še ni bil osnovni kuhinjski element. Revno prebivalstvo, kateremu je spadal sloj zakupnikov s kratkoročnimi pogodbami, ter mali kmetje so na mesto vzglavnika na ognjišču postavljali kar na vročino odporne kamne. Tudi podstavke za lonce so lahko zamenjali z ustreznimi kamni. Tako da glavna posoda, popisana po vseh inventarjih, je bil v krem
Značilno je torej, da se je kovina uporabljala predvsem za predmete v ognju, medtem ko vsem ostalim seveda prevladoval v sklednikih, se pravi, tam so postavljali posode in krožnike, les nad glino in seveda kovino. V dobri polovici kuhinje je inventarizirala tudi lesena mentorka, se pravi lokalna vinkla, kamor so gospodinje shranjevale moko, lesene kuhalnice in deske, na katere so izhodka zavračale kuhano polento in plus slednje, nadaljujem seveda seznamom prehrane, kaže na zgodnjo in zelo razširjeno uporabo koruze na tem območju in zlasti oprejeno polento so pogreli tako, da so jo popekli na že omenjeni prej železni mrežici. Polenta je poleg nekvašenih pokač v bližnjih vrtih nadomeščala uporabo kruha. Kruha v bistvu praktično razen za kakšne praznike, kot je razvidno iz gradiva, enostavno na tem območju niso poznali. No, vodo, če že sledimo naprej, so hranili v posebnih lesenih škafih in zajemali so jo z lesenimi zajemalkami. Postavljeni so bili pa na posebnem slepem oknu ali pa podstavku, vendar sta vsem gradivu omenjena ali dva. Tako da sta bila ta podstavka tako kot omare in omare s kredencami na nek način eden izmed simbolov socialnega statusa, višjega socialnega statusa gospodinstva. Skratka, socialna razlika gospodinstva se je kazala na drugih tudi v zmožnosti posedovanja omare. Še zlasti podatke s predali. Od popisanih 32 omar v 22 hišah, ki jih je 4 imelo predale. V ostalih primerih je razvidno, da je šlo za neko tako gradno varianto, ker so na nek način v to nišo postavili dve krili in noter police. Vseeno pa marsikatera omara je imela znako že stara ali pa polomljena in je bila zelo poceni. Od 20 do 40 krajcarjev, dočim so bile dražje omare, ter dobili dalje. No, če prejdemo na uživanje hrane, hrano so uživali bodisi iz lesenih, bodisi iz glinenih krožnikov ali pa kar iz skupnega kotla. Tega so lahko pustili tudi kar viseti na verigi na ognjišču ali pa ga postavili na večji terilnik, kjer na terilniku blizu. Socialni status seveda spet premožnejših kaže krožniki iz kositra, pločevine ali majolike. Ti se velikokrat pojavljajo v žucatih, se pravi po 12. V kuhinjah so pa poleg tega popisani tudi navadni glineni krožniki. To kaže tudi, da dražji seveda niso uporabljali vsakodnevno, temveč le v posebnih priložnostih, seveda ko so bili kakšni praznični dnevi, kakšni posebni prazniki, kot je bilo krsta ali takega. Luksuzni predmet je bil tudi stekleni kozarec in positrni jedilni pribor, sestavljene žilice vilic noža, ki ga posedujejo gostilničani in večji posestniki. Te predmete je družina v primeru finančne krize najprej sestavila pa prodala. To so dve izmed predmetov, ki so se najpogosteje pojavljali na teh dražbah, ko je družina doživela finančnih podob. Če prejdem na del popisanega pribora, iz katerega je razvidno, da so glavnem uporabljali lesene žlice. No, skozi izključno uporabo žlice pa kažejo malo številne popisane vilice v gospodinstvih, katerih število je v redkih primerih večje od 2. Skratka, pri brezmesni kuhani hrani, skupni sledi oziroma kotlo, enostavno tudi nožne vilice v nek način tudi niso bili potrebni. V inventarjih so popisani tudi zelo redko popisani prti oziroma prtički, tudi jih je zelo malo. Večinoma so povezani z prezgodaj umrlimi ženami in odražajo seveda tudi te popisi odražajo tudi na matni mizi, ki je bila očitno povrnjena s prtom ne o posebnih stavnostnih priložnostih, kot so recimo poroka, kajila ali pa smrt. Prtičke pa so uporabljali predvsem za brisanje mokre posode oziroma za pokrivanje hrane zaradi zaščite pred mrčesom. Okoli miz, kot je tukaj razvidno, imamo predvsem največje število sicer neopredeljenih, miz iz neopredeljenega, v bistvu ni opredeljeno iz kakšnega lesa so, vendar
samih popisov posodja torej, in v pomoči elaborata kmetijskega katastra lahko trdimo, da je bila v tem obdobju značilna dnevna poraba stročnic. Kot že rečeno, priprava tudi zelenjavnih minešter, koruzne polente ter raznih močnikov. Večino hrane so skuhali in spekli po čerjavico, tako da posvrtje in pečenje ni bilo, naražno ni bilo navadi. Se pravi, predstavljam še zadnji del, enega z zadnjih delov. Tako da tukaj se lahko na nek način enačimo z večjim delom kmečkega prebivalstva v Evropi, kjer je bila prehrana pretežno rastlinska. Tudi v inventarjih ni bilo evidentiranih večje število lesenih oziroma samih koprnic. Popisana je le ena, kar kaže, da so večino začimb pridelali sami doma in je bila raba kopra omejena. Hkrati, ker se pač seveda že mudi, da zaključim, bi rada povedala, da je bilo vino del vsakodnevne prehrane tudi v kmečkem okolju, pili so pa predvsem manj cenjeno rdeče vino in prešanino, ter poseben odsetek drži imenovan sače, ki ima nizko alkoholno stopnjo. No, če zaključim še z enim predstavitvijo, žalno predstavitvi inventarnega popisa, ki se začne s kuhinjo, bi rada povedala še sklenila, da pač glavni prostor v kmečki hiši je bila kuhinja, s to se tudi začne popis in da je bila sestavljalo je ognjišče in s tem je bila seveda tudi povezana ustrezna kuhinjska posoda, ki se je pri posameznih socialnih slojih razlikovala po številu in kakovosti. Kuhinje spodnjih kmečkih slojev so bile tako kot pri revnih mestnih, tudi za silo opremljene, in njih je bila najnujnejša oprema in oprava, in ki je bila tudi velikokrat improvizirana prirejena iz doma dosegljivih materialov. Hvala. Zdaj bi pa prosil, ker bo mogla prej zapustiti tole našo zborovanje, bi prosil, če je kakšno vprašanje ali kakšna pripomba, da kar zdaj kdorkoli. Ja, prosim. Pozorna sem bila na to kredenco oziroma na to omaro, ko ste rekli. To dejansko je zelo drag kos pohištva. Jaz sem ga prvič našla kredenca Bjanka in Kučina na Piranskem v 16. stoletju, kar je ena najzgodnejših pomembnih, koliko sem slišala za to pohištvo. Ampak tisto drugo, kar pa bi rada poudarila, je pa naslednje. Jaz se spominjam svoje družine oziroma očeta in matere, ki sta se poročila, in moram reči, da ona pa sta imela v kuhinji mizarsko izdelano kuhinjsko kredenco, tako kot jih imamo vsi v spominu. In ta kredenca je bila bistveno dražja kot cela spalnica. Spalnica z dvema zakonskima posteljama, dvema omarama in dvema nočnima omarcama. Se pravi, to je tudi kasneje, še v 20. stoletju, bil zelo ocenko z pohištva, ta kuhinjski objekt. Sem to se malo pripomnila. Hvala lepa, še kdo?